Dobrodošli in prisrčno pozdravljeni na današnjem tradicionalnem božičnem koncertu z naslovom Božične sanje. Posebej pozdravljamo predstavnico Zavoda Republike Slovenije za šolstvo, svetovalko za glasbeno umetnost, doktorico Inge Breznik, svetovalko za glasbeno umetnost, doktorico Ado Holcer-Brunauer, ravnatelje sosednjih šol gospoda Župnika, predstavnike sveta zavoda, sveta staršev, občinske svetnike, predsednike društev in goste iz Štradne. Kar na začetku naj vam povem, da je danes še posebej pomemben in slavnosten trenutek. Saj zaključujemo dvoletni inovacijski projekt glasbeno-didaktične igre, ki je potekal pod vodstvom učiteljice Nataše Petek. Radi bi vam pokazali delček našega dela, zato mi dovolite, da najprej predstavim današnje goste, ki so nam popestrili zaključek projekta in izvedbo današnjega kulturnega dne. Hkrati pa bodo nastopili tudi na današnjem koncertu. Z nami bodo Peter Kus, skladatelj, lutkovni režiser, izdelovalec instrumentov in pedagog, ki ustvarja avtorske predstave, v katerih raziskuje območje, kjer se križata področji glasbe in gledališča. Petrova posebnost in strast pa je tudi oblikovanje izvirnih glasbenih instrumentov. Primož Obržan, ustanovitelj skupine Destroj, diplomirani filozof in sociolog kulture, umetnik, ki se na vseh področjih, kot pravi, vrti okoli podobnih tem. Kritične uporabe tehnologije, glasbe, usmišljanja projektov, industrijske estetike ter pristopa Naredi si sam. Tjaša Cepuš, univerzitetna diplomirana ekonomistka, se aktivno ukvarja z zvokom, glasbo in plesom. Znana je po zvočnih delavnicah, zvočnih kopeljih in zvočni tretmaji za otroke, mladino in odrasle, ter izvedba raznih doživljajskih koncertov z violino, harfo, kitaro, vokalom in gongom ter druge plesno-glasbeno-zvočne predstave. Vsem trem se iskreno zahvaljujemo za izkazan trud in sodelovanje. Po uspešnem dvoletnem uvajanju in načrtnem izvajanju glasbeno-didaktičnih iger pri glasbeni umetnosti v vseh treh vzgojno-izobraževalnih obdobjih se vodja Nataša Petek in člani projektne skupine posebej zahvaljujejo tudi vodstvo šole, ki ima posluh za inovacije, Zavodu Republike Slovenije za šolstvo, njihovi konzulentki Adi Holcer-Brunauer za strokovno pomoč, staršem in šolskemu skladu, ki so nam omogočili izvedbo glasbenih delavnic, sodelavcem za pomoč in sodelovanje ter učencem za sodelovanje pri izvajanju iger. Sedaj prisluhnimo še besedam gospoda ravnatelja. Spoštovani zbrani, dovolite mi, da vas pozdravim v svojem imenu in seveda v imenu učencev in učenk ter sodelavk in sodelavcev Osnovne šole Sveta Ana, ki smo vam pravzaprav vsi skupaj z vami, starši, učenci in delavci šole, pripravili ta današnji pred božični in novoletni koncert, ker je malo zgodnejši. Veseli me, da se vedno odzovete v takšnem številu, s tem seveda nagradite predvsem delo naših učencev, nam pa tudi nekako s tem izkažete zaupanje. Hvala vam seveda in tudi v bodoče menim, da bomo še naprej dobro sodelovali. Ker pa se v takšnih okoliščinah redko srečujemo, mi dovolite, da s čisto kratkimi besedami, ki jih bom prebral, prenesem še sporočilo predsednice šolskega sklada, ki pravi takole.
Bravo starši, bravo učenci, bravo učitelji in donatorji. Ponovno smo združili moči in izdelovali venčke, pekli pecivo in izdelali še veliko drugih božično-novoletnih spominčkov. Izdelke smo, veste, ponujali na vseh mogočih stojnicah in ne boste verjeli, v slabem mesecu dni smo nabrali točno 2943,17 evrov. Spoštovani starši, menim, da je to dosežek, ki ga je vredno omeniti v tem trenutku in upam, da pravzaprav ne upam, pripričan sem, da bo ta denar šel v namene, za katerega zbiramo. To je predvsem za vaše otroke, da bomo lažje izvajali tiste programe, ki jih sicer z rednim financiranjem strani ministrstva ne bi zmogli. In da ne bi bili predolgi, za danes smo vam pričarali božične sanje, novoletne sanje, meni pa dovolite, da vam v tem trenutku, čeprav malo zgodaj, zaželim ob teh prihajajočih praznikih mirne, vesele, kakršnekoli že, predvsem pa zdravo in pa veselo novo leto in imejte se radi, oziroma imejmo se radi še v naslednjem letu 2015. Hvala lepa in uživajte. Udobno se namestite. Zvoki gonga nas bodo popeljali v božične sanje, kakršnih še niste slišali.
Dobar dan, lep pozdrav. Nekaj čudnih zvokov iz doma izdelanih inštrumentov, komad se imenuje Atonc, plastična cev za kanalizacijo, jogurtov lonček, iz katerega je narejeno to pihalo in tale doma izdelan bas. S seboj sem prinesel še en inštrument, narejen iz vodne pipe. Zelo me veseli, da se to ustvarjanje izvernih inštrumentov tako seli po Sloveniji in čestitam iz vsega srca učiteljem, ki se tako zvesto s tem področjem ukvarjajo in seveda učencem, ki jim tako pridno sledijo. Še komad, ki vas bo malo spomnil na poletje. Thank you.
programmatiker for the long way round. Tomorrow is key for the way, and I sure would like some sweet company. And I'm leaving tomorrow, what you say? Thank you.
Doma sem vse pošprico ali pa polil. Vse mi paduje iz rok, kot da spet lovim eto. Vsaki dan vsa pesmi se poslušal. Najbolj avte, tak za dušo. Tiste vete, ta otroka smo se drli od Prekmurja do Koroške. Na to pa šoli mi dejali so, da klasika res dobra za naše jevko. Pogledajte, kak veke si že zraso. Vstavi da jim pojem eno klobaso. Ma kaki mocatniki, beton ali pa bak. To me ne zanima, rajši si zadina. Vsi me nekaj čejo še oči. Jaz pa gledam bebe in to narežim. Zdaj sem že ožen 20 let, imam ženo pa dečik 5. Zdaj res mi je žal, da v srednjo šolo nisem šel, tam bi nekaj se naučil, pa na službi ne bi se tak mučil. Samo nima veze, nič mi ni brez veze, rocker sem po duši, klasika me sprošča, za rap nadušla me tašča srošča. Thank you.
soj. V noči tej, v noči tej, se mi tiha želja v srcu porodi. Čisto, čisto, majte.
Hvala lepa za vaš obisk. Vse dobro v preostanku letošnjega leta in seveda v novem 2015. Vesele božične in novoletne praznike. Se vidimo. Nasvidenje. Hvala lepa. Se ti da vse še očel.